Težko fizično delo značilno vpliva na zgodnejši vstop v institucionalno oskrbo in ni res, da si starostniki želijo starati na domu, ko pridejo do stanja, ko ne morejo več skrbeti sami zase. Kot razlog za potrebo potem, da se selijo iz doma v drugo stanovanje, so navedli nenadno bolezen, poslabšanje kronične bolezni, bolezen svojca, smrt svojca, arhitektonske ovire doma, kot so stopnice in razni pragi, osamljenost, invalidnost, ker niti arhitektura doma ne reši problema mobilnosti. Predlagamo organiziranost novih stanovanjskih skupnosti starostnikov, kot so vasi za starostnike, ki jih v Sloveniji še ne poznamo, ki pa so prilagojeni potrebam starejših na podlagi prepoznanih aktivnosti, ki bi jih starejši še zmogli v prilagojenem okolju. In dokazali smo, da lahko starostnik ob pomoči izvajalcev dolgotrajne oskrbe zelo dolgo ostane v tej skupnosti. Tako zagotavljanje primerne infrastrukture od prilagojenih bivališč do mrež oskrbe neposredno vpliva na normative dolgotrajne oskrbe.